Noi zdaj me je David pel v laboratorij, ki ga imajo tlele v zadnji, skrit ga v Extreme Vitalu, zato da mi bo naredil odlitek mojih nog, ker imam v bistvu različne dolžine stopal. In da bo pol v bistvu naredil uložke, ker mi jih pol dal pancerje in da bo to to. A sem prav povedala? Prav si povedala. Okay. Ker imaš dve različni stopali, ima vsako svoje potrebe in zato se tukaj ukvarjamo s pomeri narejenimi uložki. S tem personaliziramo vsak smučarski čevelj, dodamo udobje, toploto, pa izboljšamo tudi performance. Ok, zdaj pa stopiš ven. Kar da eno nogo sem. Zdala pa roke. Pa ostala brez, da pritisneš na peto. Zdaj pa peto nazaj dol. Tako, koleno naprej. A čutiš kje preveč opore? A ti preveč pritiska na nard? A bi rada manj, a bi rada več? Ne, meni čisto okej. Okay. A sta odlitka primerljiva? Ali imaš kje česa več? Ne, bi rekla, da sta kar tam. Okej, okay. Sosedeš nazaj. Daš noge ven. Tako, stopalo. Aj, toplo. Uh-huh. Ja. Tako, zdaj pa še tlele, ki ga nekaj prebaknem. Odlično. Staneva. Kolena naprej. Tako. 2-3 minutke, da se zadeva vgladi. Zdaj še mišice treniramo. Ja. To je moj odlitek stopala, smo ga naredili v Extreme Vital Labu. Razlika je res očitna in če je le možno, si dajte to narediti v laboratoriju seveda.